možnosti do leta za leto 2022, pa želim. Nagrada mi pomeni ogromno. Saj pravim, že od začetka, ko sem prišel v Maribor, sem vedel za to nagrado in sem vesel, da sem jo končno prejel. Je pa najbolj pomembno, da smo zmagali tekmo, da je bila nula zadaj in da smo igrali izredno dobro. Jaz bi se rad samo zahvalil vsem, ki so glasovali za mene. Lepo mi je bilo videti, da je na prvi tekmi bilo veliko gledalcev prisotnih. Upam, da bo nas podpirali, ker jih tukaj potrebujemo. Vemo, da na tabeli nismo tam, kjer si želijo, ampak vsak dan poskušamo, da bomo boljši, da bomo sezono zaključili, tako si vsi želimo. In potem naslednji korak je Evropa. Pa ja, mislim, to je čisto normalno za nas. Tukaj domače igralce je Maribor že položim v Zibelko. Moj oče je igral za Maribor, tako da ja, mi ni nekako tuje. Mogoče damo tisti kanček več na igrišču, ampak poskušamo to razložiti igralcem, ki pridejo iz tujine oziroma neke tuje iz drugih slovenskih klubov, kaj ta klub pomeni, kaj pomeni klub za nas. In to poskušamo letos z novim pristopom, da ekipo vrnemo nazaj tam, kjer je bila. Ja, jaz upam, delam na tem, da bom lahko čim dlje igral. Vem, da je potrebno ogromno truda, ogromno dela izven igrišča. Je pa res, oziroma sem zelo vesel, da sem lahko tisto prvo leto preživel z njim na treningih, izven treninga. Da mi je izredno pomagal pri začetkih, ko sem prišel nazaj. Tako da ja, že samo, da se moje ime omenja v njegovem, mi zelo, zelo dosti pomeni. Saj to je ena dobra stran tega, da ko greš v tujino, se naučiš dosti jezikov, pač sporazumevanje z njim naredi lažje, neko prilagajanje, novo okolje. Res, da smo tu jaz, Sudani pa Repas. Tako da ja, mi bomo pomagali čim bolj, da se čim prej uvede v ekipo in seveda, da nam pomagajo do zmage na igrišču. Ja, po poškodbi sem marsikaj menjal v mojih ritualih. Sami pripravi na tekmo, sami pripravi na trening. Ne vem, mogoče, ko nimam dosti dela, da se zamotim s čipuma, to je edina neka stvar. Ja, tu je najbolj pomembno, da se s tem ne zadovoljimo, da ni neke euforije v ekipi, da imamo svojo pot oziroma vemo, kaj želimo prikazati na igrišču. Res je, da smo večino tekme odigrali z igralcem več, ampak sami vemo, da smo že odigrali tekme podobne in smo prejeli gol oziroma tekmo tudi izgubili. Tako da nas ta zmaga nam cilja ne zamedli. Upam, da bomo nadaljevali naslednji vikend z takim tempom, z tako igro, borbenostjo seveda in agresivnostjo. In upam, da bo rezultat na naši strani.